Svet Peša. Žal nam tega bodi. Svet Peša, če jaz tako pravim. Že jeseni z nami ne so bila. Žerjavi, tot leteli so na sever. Perun je bliskal, ko sneg padal je z nebesa. Ti si pa čil. Ne zna se tebi nič ujetstvo nemško. Naš Tugomer sodi, da dobro bi sedaj učinili, če se z Nemci pomirimo. Možje, če bodete me poslušali, izognemo se vojne, pridobivši moči do sita, da osnujemo bodočo svobodo narodu. Kaj vam bode rod in domovina? Slovenska svoboda, slovenski jezik in drugo nič, za kar vi vpijete, če duše svoje ne otmete v naročaj svete cerkve. Dejala bi jim, da precej zoper Nemce vojsko dvignimo. Ni prav, da še vi ščuvate zdaj proti meni. Le Tugomera se bojim. Bojiš? Ne, to ni beseda prava, straha ne znam, vendar me moti to, kar snuje. Bojim se, da v svoj veliki načrt je spletel tudi tebe. Grozdana, jaz te ljubim bolj od vseh v tem domu. Za ženo pri Tugomiru te poprosim. Nikar ne prosi, se me ne dobodeš. Ti si tujega jezika. Tuj človek, ne si naše rodne zemlje. Ne moreš ljubiti, kar nam je drago, in ne črtiti, kar je nam protivno. Med Nemci išči si neveste svoje. Če bi ti vedela, da vse le pretvara nastava in nakana Gerona, ki hoče navek zrušiti Slovene. Čemu imate vsi vedno na jeziku Nemec, Nemec? Ali misliš res, da med vsemi Nemci ni nič poštenih mož, ki razumejo, da se krivica nam rodi od njih sosedov? Praviš, da bogovi naši so prazen nič, da tvoj je Bog edini in vsemogočni. Spričaj zdaj, če res je. Njegov duhovni sil in vračiš bolne. Izleči mi to grbo strašno, ki me mori in tlači noč in dan. Če to storiš, koj na kolena padam pred teboj in tvojim Bogom, te prekovnem Peruna, ki me je zaznamoval. Ovedi se, nesrečnik moj. Razumnost moje glave nič ne šteje, naj si presega drugih 100 in več, ker ta skrnoba jemlje mi ugled, veljavo, čas, sploh vse. Daj Bog, pomiri dušo trpno, da v ponižanju bo našla lek bolesti, v trpljenju tebe in zveličanje. Daj Bog, pomiri dušo trpno. Ti modljaš! Povej kar brez ovinkov, če je v tvoji moči, da zvračiš mi telo na kazno, povej! Divji rod slovenski do zadnje korenine izruvati, če skoraj ne upogne tilnika, poprimši pravo vero Kristovo. Kako nad tem je Tugomerom bilo? Lokavo smo ga pripravljali tu, nazorov krivih poln je šel od tot, koristil nam še bode ter namere podpiral naše nevedoč kedaj. Požigali so, plenili, silovali, ter mladeniče ujete in može v nemški zemlji tlačili v sužnje. Z tega zdaj slavno ime slovensko, ime čestitih, slavnih naših otcev je v Nemcih hlapčevsko ime. Da nas 30 izbornih mož slovenskih gre k Nemcem z Geronom miru uglavljati in pogovarjati se o vsem, kar mi hoteli bi in kar bi htel protivnik. Izkusiti se more. In poskušnja nam pokaže, kdo prav je svetoval, jaz ali on. On hvali boj, jaz mir. Prenesrečen ta ukrep. Kdo vam je porok, da ne pojdete v gosti krvave, iz katerih se nikdar ne vrnete? Gavran črni se nad njimi nese. Sinoči. Izpustiti hočeš ta dragi plenili, težko ulovljeni, to bode kralju služba neprijetna. O tem ni govora, a 60 vojnikov, nemških talcev je v zastavi. Poteti niso, poprej ničesar ne smejemo vršiti. 60 prostakov nemških dati je svobodno v zameno za voditelje slovenske, katere Bog ti dal je v trdo roko. Iztrebiti je treba njih. Pogani so,
Neverniki iz Slovenije vrho tega. Treba je, da izve Sloven, kdo smo Nemci, kaj umejemo, kaj moremo, ko priletimo k boju. S pogani se v miru ne pogajaj, prijazni treba nam slovenske ni. Pokorščine jedine le od njih i Sveta Cerkev hoče in naš kralj. Zato naj jih zadene maščevanje in meč, ki ga je blagoslovil Bog. Kriv sem pred živimi in mrtvimi. Ako kdaj sam o sebi mislil sem, bil mi tudi tedaj le narod, prva skrb je vedno. A izdajnik pa nisem bil. Le lahkovernež, prostodušni, misleč, da moško slovo dano sveto je in nezlomljivo. Izdajnika sem posekal sam. Iztrebil sem ga gada. Trd bodi, neizprosen mož je klen, kadar braniti je časti in pravde narodu in jeziku svojemu. Nevarno